Mrzli vrh v Cerkljanskem hribovju ni prav posebej znan, hrib visok skoraj 1000 metrov, je pa lep razlog, da se splača iti takole konec meseca marca. Dobro uro hoje do travnikov, kjer je res na milijone žafranov, 500 višinskih metrov. Na začetku je sicer kar strmo, ampak na koncu je trud poplačan s tem res čudovitim pomladnim prizorom.